Pozdravljeni. Kako je lahko trajnost pot do kakovosti šole in kaj pomeni, da je trajnost način razmišljanja, delovanja in kulture šole, ne pa zgolj ena od usmeritev na papirju? In kako lahko na trajnost gledamo tudi širše, kot trajnost izboljšav, da spremembe postanejo dolgoročne, smiselne in vpete v vsakodnevno prakso? O tem se bomo pogovarjali v 14. epizodi podcasta Misija kakovost, ki je nastala v sodelovanju s sektorjem za digitalno izobraževanje na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje. Dober dan. Dober dan. Torej, začnimo z najbolj enostavnim, pa vseeno najtežjim najbrž vprašanjem. Katarina Pajer-Povh, kaj je torej za vas trajnost? Na naši šoli trajnost ne razumemo zgolj kot ločevanje odpadkov, varčevanje z energijo. Gre v bistvu za način razmišljanja, delovanja, ki vključuje odgovoren odnos do okolja, do ljudi, do skupnosti in do prihodnosti. Zelo pomembno nam je, da učence vzgajamo v samostojnem, odgovorne in empatične posameznike, ki pač znajo sodelovati, ki spoštujejo naravo in razumejo, da imajo njihove vsakodnevne odločitve vpliv na svet okoli njih. Prav zato tudi trajnost povezujemo z zdravim življenjskim slogom, medsebojnimi odnosi, solidarnostjo, gibanjem, lokalno povezanostjo in pa skrbjo za skupnost. No pa pojdimo vseeno najprej k temu, da je osnovna šola Tončke Čeč že 30 let ekošola. Za vas so torej okoljevarstvene in trajnostne vsebine, pa tudi sodelovanja v različnih tovrstnih projektih, odgovoren odnos do okolja in trajnostna usmeritev seveda nekaj samoumevnega, ampak najbrž to ni dosegljivo v letu ali dveh. Ja, niti ne. Zagotovo ni, ne. Takšna usmeritev se gradi pač postopoma skozi leta generacije učencev in tudi zaposlenih. V program ekošola smo vključeni 28 let in so prav zato številne vsebine tega danes že del vsak dana naše šole. Ne. Z leti smo razvili pač kulturo, v kateri je skrb za okolje pač nekaj samoumevnega. Tako da učenci že zelo zgodaj osvojijo navade, kot so pač ločevanje odpadkov, zmanjševanje zavržene hrane, ponovna uporaba materialov, odnos do narave, kot sem že omenila prej. Kako vi gledate na to, kako ta trajnost potem kot del kulture vaše šole pa prispeva k kakovosti delovanja šole? Kako vi to vidite? Kje se kaže potem to? V bistvu se kaže v čisto vsakodnevnih dejanjih na šoli. Ne? To, da je nekaj že vkomponirano v šolo, da v bistvu nekaj delamo samo po sebi umevno, za nas, mogoče za koga drugega, pa je to ena velika stvar. Ne? Naprimer, to, da učenci že od majhnega že odvedno ločujejo odpadke in tudi zaposleni, ne? Da sodelujemo v zbiralnih akcijah, spodbujamo hojo v šolo, skrbimo pač za urejeno okolico šole, zmanjšujemo uporabe plastike, ponovno uporabljamo različne materijale. Pač nam je zelo pomembno, da tako zaposleni kot učenci razumejo, zakaj nekaj počnemo in ne da le sledijo nekim pravilom. Tukaj mislim, da se kaže kakovost tega našega delovanja trajnostnega. Veliko poudarka pa namenjamo tudi različnim praktičnim izkušnjam, saj se pač učenci najbolj naučijo skozi konkretna dejanja. In ravno to, se pravi dejanja, akcije, ne le ozaveščanje, o trajnosti. Najbrž je to ključno. Ja. Zagotovo je to ključno, pa ključno je tudi to, da recimo, da smo zaposleni zgled, ne? Pa ne samo zaposleni, tudi širša skupnost. In pa bistveno, po mojem mnenju, je to, da razumejo, da smo del narave, da smo del okolja, v katerem živimo in v bistvu smo mi tisti, ki moramo poskrbeti, da se bo le to ohranilo, če želimo živeti v lepem in čistem okolju kasneje. Barbara Medvešek, trajnostne vsebine ekošole so lahko del pouka, ne le različnih dodatnih vsebin. Kako? Kaj vse počnete pri pouku, kar je za vas in najbrž mogoče še za kakšne druge ekošole, samoumevne, za kakšne druge pa mogoče malo manj?
Ja. Že septembra na začetku leta vsak razred uredi svoj ekokotiček in izdela tudi koš za embalažo in papir in potem to skozi leto pravilno ločujejo odpadke, skrbijo za okolje, vedno določimo tudi skupno temo. Letos je to zelena pot v prihodnost, zato so tudi kotički in koši urejeni na to temo. Potem celo leto potekajo zbiralne akcije papirja, tetrapaka, odpadnih baterij, odsluženih tonerjev, kartuš in pa odpadnega džinsa. Z različnimi dejavnostmi v vseh razredih obeležujemo posebne dneve, kot so Svetovni dan zemlje, Svetovni dan gozdov, Svetovni dan hoje, Evropski teden mobilnosti, seveda tudi teden slovenske hrane in Svetovni dan zdravja. V vseh teh akcijah ozaveščamo tako učitelje kot učence in starše preko ekoglasne deske, ki se nahaja v avli šole, tako da so vsi obveščeni. Vsako leto pa vsi sodelujemo v projektu Odpadkom dajemo novo življenje, ker pri pouku, podaljšanem bivanju uporabljamo odpadni material za ustvarjanje, potem za izdelavo različnih izdelkov, tudi ko imamo decembra tržnico izdelkov, ki jih pogrejo potem tudi v simbolično prodajo za bazar, uporabljamo čim več odpadnega in naravnega materiala. Izdelujemo tudi različne igre, učitelji pa tudi iz odpadnega materiala izdelujemo različen didaktičen material. Zakaj je tako pomembno to, da je to del urnika, del vsakodnevne prakse, ne pa nekih dodatnih vsebin, za katere bi se morali učenci odločiti in potem hoditi nanje, jih obiskovati? Najbrž je prav to, da dosežejo te vsebine prav vse, ne? Vsi dosežejo vse vsebine, ekošola je v bistvu način življenja in to jim skušamo mi privzgajati. Delujejo seveda na teh šolah tudi ekotimi in pri vas so v ta ekotim vključeni predstavniki vseh deležnikov v šoli, ne, torej učenci, učitelji, vodstvo, tudi hišnik. Zakaj in kaj je naloga ekotima na vaši šoli, Katarina Pajer-Povh? Ja, zato ker trajnosti in načina življenja ne moremo graditi individualno. To je prva misel, ki mi pade na pamet. Vključeni so v bistvu vsi prav zato, ker povezujejo različne dele šole in pač skrbijo za aktivnosti skozi celo leto. Imamo 2 glavni ekokoordinatorici ponavadi, pač ali ekokoordinatorja, ki sklicujeta sestanke, ki vodita tim. V tim so vključeni tudi učenci, ki pač predlagajo ideje, sodelujejo v akcijah, opozarjajo na dobre prakse. Učitelji pač izvajajo projekte, projekte in jih vključujejo vsebine tudi v pouk. Pomembno vlogo pa imajo, kot ste omenili, tudi naš hišnik, saj pač vsi skupaj lahko skrbimo za urejeno okolje in ima znanja, ki jih pač drugi nimamo, ne? Tako da gre v bistvu za skupno odgovornost vseh. Kot ekošola imate vsako leto na voljo številne projekte in nagradne natečaje, v katerih lahko sodelujete. Kako se odločite, v kaj boste vključeni ali pa s katerim razredom, s katero triado? Najbrž je to prav tudi to delo tima, ekotima. Ja, je tudi. Na začetku v bistvu ekokoordinatorice povabiva vse učitelje k sodelovanju, pošljeva jim en seznam projektov, opis projektov, potem pa se vsak učitelj odloči za sodelovanje. Nekateri projekti pa so kar določeni, ker so se izkazali za zelo dobre v prejšnjih letih, zato jih tudi vsako leto potem nadgrajujemo. Učitelji potem na začetku napišejo nek načrt, seveda učenci tekom leta dodajajo svoje ideje in potem se izvajajo tudi te dejavnosti. Se pa dejavnosti ekošole izvajajo tako pri pouku, kot v podaljšanem bivanju in pa tudi pri interesnih dejavnostih. Mi smo zelo uspešni pri interesnih dejavnosti kuharija, ker učenci oddelkov z nižjim izobrazbenim standardom zelo veliko kuhajo in pečejo, pripravljajo pa tudi reciklirane jedi. To je posebnost, ker z njimi sodeluje tudi na natečaju Reciklirana kuharija. Letos so bili tudi nagrajeni.
prav poseben recept so letos imeli, in sicer so pripravili fižolove polpete s korenjem v medeno kokosovi srajčki, in to je eden izmed 20 nagrajenih receptov, ki bo izdan tudi v Lidlovi knjižnici receptov. Smo zelo ponosni na to. Vi ste poskusili to? Ja. So okusni, presenetljivo zelo okusni. Po naši šoli zelo velikokrat diši iz gospodinjske učilnice. Pripravljamo tudi stvari, ki jih potem ponujamo na sejmu Altermed, kjer sodelujemo zadnja leta. Tam predstavimo sodela naše. Letos je bila stojnica zelo dobro obiskana. Tak simpatičen naslov: Tončka reciklira, trebušček profitira. Ker se zavedamo, da imamo veliko ostankov hrane, zato se tudi preko teh projektov trudimo uporabiti, kar se da, ostanke malic, ostanke kosila, pripravljamo nove recepte, tako da... Pa se je spremenila tudi kultura potem v jedilnici na vaši šoli, glede na vse te projekte in vsebine, ki poudarjajo prav to, da bi bilo čim manj zavržene hrane, ali pa da se z njo da še kaj narediti? Počasi se. Z majhnimi koraki tudi delamo na tem področju in smo uspešni. Prej ste omenili, da date učiteljem proste roke, da si ogledajo seznam in mogoče izberejo kaj. Kako pomembno se vam zdi to, da nekako pride odločitev tudi iz njihove strani, in kako dobrodošle so po drugi strani pa same ideje mladih? So na začetku mogoče manj idej imeli, ko so pa videli, da so nekako upoštevani njihovi glasovi, pa so zdaj bolj pogumni in predlagajo marsikaj? So pogumni, tako učitelji kot pa seveda tudi učenci. Veliko z njimi načrtujemo. Tekom leta dejavnosti ponudimo in projekt in potem izhajamo seveda iz otrok. Zato so tudi ti projekti zelo dobro izvedeni. Ne želimo, da projekti ekošole postanejo neka dodatna obremenitev za učitelje, zato imajo res proste roke. Zelo radi sodelujejo, ker je to vse vpeto v naše šolsko delo, prepletajo se z ostalimi projekti, res ni nekega dodatnega dela, otroci in učitelji dobijo pa veliko iz teh projektov. Eden izmed teh projektov je tudi podnebni tek, ki spodbuja aktivno udeležbo otrok in mladih pri iskanju rešitev za blaženje podnebnih sprememb. Lani ste dobili priznanje za najboljšo kampanjo v prvi triadi osnovne šole. Najbrž letos sodelujete tudi, ampak še ni rezultatov, ne? Kaj ste torej pripravili lani? Kaj je mogoče ideja bila prav učencev, da popestrite to kampanjo, in kako ste potem tudi našli recept za zmago oziroma nagrado? Ja. Priznanje za najboljšo podnebno kampanjo smo prejeli že 2 leti zapored. Na to smo zelo ponosni, sodelovali smo tudi letos, rezultatov še seveda ni. Sodeluje pa kar celotna šola, ne samo prva triada. Lani so učenci pripravili glavni pano prihodu, s tem začnemo. Vsak učenec šole je obrisal svojo dlan in jo potem pripel na pano, da so dlani njihove objemale zemljo. Vsi razredi so se pri tem panoju tudi fotografirali in odtekli potem simbolni tek v telovadnici šole zaradi slabega vremena. Predtem so učenci tudi pripravljali različne plakate, imeli so proste roke, nekateri so se osredotočili, kako lepo zemljo imamo, kako lahko poskrbimo za njo, drugi so se osredotočili, kako zemlji škodujemo, tretji, kako recikliramo, zakaj je to pomembno. Vsi ti plakati spremljajo našo podnebno kampanjo in so razstavljeni na dan teka v telovadnici, drugače pa po celotni šoli in ozaveščamo vse. Trajala je lansko leto kampanja 1 teden, povabili smo k sodelovanju tudi starše, učitelje, vse znance, ker so lahko potem popoldne prispevali kilometre s hojo, tekom ali pa kolesarjenjem, in lansko leto smo zbrali 440 simbolnih kilometrov za zemljo. Letos je kampanja trajala 14 dni in smo seveda nadgradili. Učenci so napisali še več sporočilnih risb, mislim, da se res vsako leto bolj zavedajo
posledic podnebnih sprememb, prej raziskujejo, gre v knjižnico, ogledamo si različne filme na internetu, posnetke z vsemi razredi. Tokrat smo pa okrasili naš pano srčki. Vsak razred je napisal na ta srček eno misel, eno hvaležnost ali pa obljubo zemlji, ki se bomo skušali držati v tem letu, do naslednjega seveda podnebnega teka. Letos ni bil samo tek, pripravili smo jim pravi poligon v telovadnici, kjer so tudi pravilno razvrščali različne odpadke, ki so to odpravili seveda z odliko. So pa učenci potem tudi sami dali predlog, da bi to pokazali, te plakate širše, in smo izvedli športni dan na našem športnem parku Rudar in smo sabo odnesli plakate. Tam so tudi učenci odtekli tek na 60 in 600 metrov in smo dodatne kilometre tako nabrali. Ker je pa ta stadion odprt za javnost, so tudi mimoidoči in obiskovalci videli naše plakate in naša sporočila. Učenci so z veseljem z njimi poklepetali in jim to tudi predstavili. Dali so učenci tudi predlog, ker so ravno v času podnebne kampanje šli na planinski izlet, 2. in 3. triada, da bi seveda dopisali tudi te kilometre. Šli so na Menino planino in pa na Tabor. Z veseljem smo to prišteli. Tudi letos smo povabili potem še starše, zaposlene, da prispevajo te simbolne kilometre in smo jih letos zbrali kar 1935 simbolnih kilometrov. To pa je nadgradnja, ne? Je velika nadgradnja in imamo še nove načrte za naslednje leto. No, ravno to, ne, dokaz, da cela šola ne deluje v tej smeri. Ja. Ampak mogoče, če so pohodi, pa izleti v naravo, pa likovno ustvarjanje, taka stvar, kjer mladi tudi sami uživajo. Kako pa je pri bralni znački? Kako jih vi spodbujate, da berejo tudi knjige s tako vsebino, glede na to, da vemo, da branje ni najbolj priljubljena prostočasna dejavnost otrok in mladih? To je pa naša največja motivatorka, kar knjižničarka. Otroke zelo dobro motivira in izvaja to bralno značko sistematično, sploh od 1. do 5. razreda. Kaj to pomeni sistematično? Pridejo k njej, ona jih navduši, ko pride v knjižnico si sposoditi knjigo, pa jih malo zapelje še na eko oddelek, pa se z njimi veliko pogovarja, skupaj tudi berejo, priporoča jim knjigo, potem pridejo k njej nazaj, se pogovarjajo o vsebini, jih skuša navdušiti potem, da to tudi likovno, literarno upodobijo, zapišejo svoje razmišljanja, se z njimi pogovarja. In tako učence spodbuja k zavedanju za okolje in za sobivanje na planetu. V 1. triadi ogromno knjig preberemo, pa tudi z ekološko vsebino v razredu in v podaljšanem bivanju. Tudi mi z veseljem ustvarjamo, otroci sploh ustvarjajo z odpadnega materiala, pa tudi z naravnega. Potem pa od 6. razreda sicer motivacija mičken pada, ampak še vedno raziskujejo različne izzive in pripravi knjižničarka v knjižnici, pripravi jim debate, ko preberejo neko vsebino ali pa nek članek, se razdelijo za, proti, tako da se zavedajo teh vsebin. Na koncu 9. razreda pa podelimo tudi priznanja za zlata ekobralce, ki opravijo ekobralno značko v vseh 9 razredih osnovne šole. Tudi teh je vsako leto kar nekaj. Katarina Pajer-Povh, vključenost vseh na šoli je najbrž ključna, da so ta trajnostna prizadevanja in ta usmerjenost šole tako uspešni, ne? Potrebna so najbrž ne samo motivacija zaposlenih, tudi kakšna dodatna izobraževanja in seveda dobro sodelovanje starši. Kako vam to uspeva? Kako vključiti vse v šole, tudi tiste mogoče zaposlene, ki so preobremenjeni z delom, pa vidijo kakšne projekte samo kot neko dodatno delo, ali pa tudi starše, ki nekako tem vsebinam ne dajejo ne vem kakšnega pomena? Brez sodelovanja celotne šolske skupnosti takšne usmeritve res ne bi mogli dobro živeti, uspešno živeti. Najbolj pomembno je to, da v bistvu zaposleni verjamemo v to, kar počnemo.
A ne? Pomembno je to, da vsebine osmislimo. Čemu je kakšen namen, kakšen smisel ima to, da se s tem ukvarjamo. Predvsem je pa najbolj pomembno, predvsem za zaposlene, da ne čutijo, da je to dodatna obremenitev, ampak da vkomponirajo v bistvu v svoj reden pouk. Tudi učni načrti so napisani tako, da je poudarek na ohranjanju narave. Ne? Zato je zelo pomembno, da pač kakršenkoli projekt, ki se ga vodi ali pa dela na šoli, ne jemljajo zaposleni kot dodatno obremenitev, ampak jih skušamo usmeriti v to, da ga vključijo v pouk, vsakdanje delo. Tako da imamo tudi letne načrte šole narejene tako in pa poudarjam večkratno, da projekt naj ne bo dodatno delo. Projekt naj bo nekaj, kar bo prešlo v navado, kar bo dobilo kakovost, a ne? Kar bo dobilo v bistvu kvaliteto s tem, da bo zaživelo na šoli. Drugače je škoda, da ga imamo, a ne? Da je samo kljukica. Da je samo kljukica, res tako. Pri teh projektih, kako pa je pomembno tudi sodelovanje z lokalnim okoljem? Trajnost, odnos do okolja se ne konča, ko učenec stopi iz šole, ne? Ja. Je širše. Ja, je širše. Zato tudi v bistvu, če ste slišali prej, ko je pripovedovala Barbara, v vse te projekte, vse te dejavnosti poskušamo vključiti tudi starše, zato ker se aktivnosti nadaljujejo doma, ne? V bistvu od zdravega načina življenja, do ločevanja teh odpadkov, tudi do odnosov, ne? Med ljudmi, med domačimi, med skupnostjo, lokalno skupnostjo. Zato je zelo pomembno, da v bistvu delujemo širše in vključujemo res vse okoli nas. Omenili ste tudi odnose, ne? Pa se bomo zdaj vrnili na tisto uvodno misel oziroma poved. Trajnost na vaši šoli razumete širše, kot ste torej že omenili na začetku. Zdi se vam pomembno, da so trajnostno naravnani tudi razvojni načrti in cilji šole, torej da zasledujete dolgoročnost razvoja in vpeljave rešitev v vsakodnevno prakso. Kako ta trajnost ciljev in razvojnih načrtov po vaše prispeva h kakovosti šole? Zakaj vztrajati pri nečem, zakaj meriti, ali so učinki in kakšni so, in zakaj tudi, če pride do kakšne stagnacije ali pa izziva, potem nadaljevati in jih poskusiti, kot ste rekli, vpeljati v neko kulturo in življenje same šole? Pomembno je, da vsi razumemo, da so neke spremembe, nekaj dobrega, kar lahko storimo za sodelovanje z nami, medosebne odnose, za našo naravo, tako kot sem že pred začetka rekla, brez nje ne bomo mogli živeti. To je pomembno, da se vsi tega zavedamo, da vidimo v tem smislu, da verjamemo to in takrat potem in zato lahko umeščamo vse te naše cilje v tudi strateške dokumente šole. Ne? Pri tem ne smemo pozabiti, da so zaposleni, v bistvu ravnatelj ne more nič narediti na šoli, ne? Če nima podpore zaposlenih in obratno. Tudi zaposleni morajo imeti podporo ravnatelja in tudi zaupanje. Ne? Zato, da v bistvu pri nas sooblikujemo vse te dokumente skupaj. Zaposleni, ne samo strokovni delavci, tudi drugi zaposleni imajo kar velik glas pri tem, kako bomo zapeljali, kako bomo kam želimo priti, cilje določiti, ne? Vizijo naše šole. Vse to je treba v bistvu skupaj doreči, zato da dokument ni samo dokument. Smisel dokumenta je, da zaživi, a ne? Tako bom rekla. In zaživi lahko le s tem, da v bistvu vključujemo čisto vse deležnike, ki smo prisotni v šoli. Ne? Če je torej trajnost že del kulture šole, katero drugo področje bi si želeli prav tako usidrati v samo srce delovanja šole? So to prav odnosi, ki ste jih zdaj omenili večkrat že? Ja, odnosi so v bistvu pri odnosih se vse začne, pa se konča. Ne? Odnosi so ključni za dobro delovanje in sobivanje vseh.
Zato na tem področju delamo res tudi veliko med odnosi z zaposlenimi, z učenci, a ne tudi medvrstniških odnosih. Da velikokrat slišimo besedo medvrstniško nasilje. Na naši šoli se v bistvu trudimo tudi na ta način, da v bistvu razumemo tudi razmerje med konfliktom in dejanskim nasiljem. Ni vsak konflikt med dvema vrstnikoma nasilje. Zato, da se mi zdi zelo pomembno, da imamo veliko preventivnih akcij tudi na tem področju, naprimer kot sta program Neon, kot so program za spodbujanje prijaznosti. Tako da tukaj damo zelo veliko poudarka tudi na teh odnosih. Hkrati pa si želimo na naši šoli oziroma plujemo v to smer, da dajemo poudarek tudi drugačnemu načinu poučevanja. Mislim, da je potrebno, da se v bistvu poučevanje prilagodi generaciji otrok, ki prihajajo oziroma ki jo imamo tu. Vsaka generacija se razlikuje od prejšnje, tako se sedajšnji otroci razlikujejo od nas. Mi smo se razlikovali od naših staršev, zato ne moremo poučevati tako, kot so poučevali naše starše. Kje so največje razlike? Ne vem, kakšni so bili naši starši. Težko govorim zdaj o razlikih. Družba je taka, kakršna je. Zato je treba sprejeti jo tako, kakršna je. In otroke so taki, kakršni so, a ne, v tem trenutku. Treba je izhajati iz njih, v bistvu videti, kaj potrebujejo, na kak način jim lahko to predstavimo. In treba se je prilagoditi, a ne. Treba je iti v korak s časom, tako s poučevanjem in tudi s tem, zakaj želimo pripraviti otroka, a ne na kaj. Mi jih želimo pripraviti na življenje, ki prihaja, torej in moramo razvijati tudi, spretnosti, ki preko poučevanja, tudi spretnosti, ki jih bojo potrebovali v življenju. Torej sodelovanje, kritično mišljenje, prilagajanje, digitalne pismenosti, samostojno učenje. Vse to želimo razvijati tako, da imajo učenci aktivno vlogo pri samem učenju, da so soodgovorni za učenje, da spodbujamo raziskovanje, sodelovanje, uporabo digitalnih, sodobnih tehnologij na smiseln način, a ne. Ker ni sam cilj, da uporabljajo digitalno tehnologijo, ampak da je učenje preko nje bolj kakovostno in vključujoče, a ne. Sodoben pristop pa poučevanja, ne, pa smo mogoče se že pogovarjali o tem, da ni vedno nujno nov pristop. Sodoben način poučevanja, kaj to vam pomeni, Barbara Medvešek? Kaj želite vpeljati v razred? Vi učite v 1. razredu, a ne? Kako vi gledate na to spremembo, ki jo želite vpeljati v šolo? Kako se je tudi vaše delo že spremenilo v teh letih? Ne? Že kar nekaj časa tudi zasledujete ta cilj, tudi z Erasmus Plus projekti. Res je. Z novim projektom smo bili tudi na tečaju v Španiji, Smart Teachers Play More, kjer smo dobili še več idej, kako dejavnosti prilagoditi oziroma kako vključiti čim več gibanja, čim več igre in pa senzoričnih aktivnosti v pouk. To smo potem prenesli tudi na sodelavce in sodelavci potem tudi v prakso. Počasi se to razvija, vidimo v vseh razredih od 1. do 9., da skušamo res vključiti gibanje, da so učenci čim bolj aktivni, ne rabijo sedeti za mizo in pisati, lahko vstanejo, pa imajo račune na okenski polici, pa pod mizo, pa vstanejo, pa grejo poiskat, poiščejo pare po razredu, tekmujejo pri pisanju, v bistvu uporabljajo pri vseh predmetih lahko tole gibanje in različne igre, počasi napredujemo. Mogoče ste prej vprašali, a ne, kako se razlikujejo. Današnji učenci imajo več potreb po gibanju in manj so lahko skoncentrirani.
po večini to pripisujemo sodobni tehnologiji, ki nas kar naprej zasipa z najrazličnejšimi lučkami, a ne, pa skozi neko gibanje, a ne. Zato v bistvu je potrebno današnje pristope pač poučevanja premišljeno izbirati, a ne, glede na potrebe otrok in jih potem tudi smiselno vključevati v pouk. Prav zato smo se mi tudi tega lotili in tako, ko je Barbara povedala, tale Smart Teacher Play More, a ne, je kar ena taka res dobra praksa, ki jo izvajamo po celotni vertikali. Torej, če zdaj primerjate svoje delo pred 10 leti v razredu ali danes, je razlika opazna? Je. Več je bilo frontalnega, učenci so imeli daljšo koncentracijo, bili so bolj motivirani. Današnji otroci pa, kakor je že omenila Katarina, potrebujejo več gibanja, težko sedijo, manjša je koncentracija, manjša je motivacija za delo, tako da z vsemi temi igrami, bombončki, z gibanjem jih pridobivamo in so bolj motivirani. Torej, nekako poteka sicer pouk drugače, ampak bolj učinkovito za te generacije otrok, ki prihajajo. Sodobno ni nujno novo, ne, to smo omenili. Date lahko konkreten primer, kaj ste s tem mislili? Ne vem, recimo obstaja veliko kakovostnih metod poučevanja, ki obstajajo že dolgo. Naprimer sodelovalno učenje, izkustveno delo, medpredmetno povezovanje, ne. To so vse stvari, ki niso najbolj sodobne, ampak so pa najbolj nove, no, tako. So pa v današnjem času zelo, zelo učinkovite metode, a ne. Da otroci sami naredijo, da imajo aktivno vlogo, da konkretno delajo, kot smo prej že omenili, ne, da nekaj naredim in znam. Torej, želite trajnostno spremeniti tudi način poučevanja, ne? Zdaj, mogoče v 1. razredu lažje kot v zadnji triadi ali ne? Kaj vi, Barbara Medvešek, menite o tem? Kako se lahko prav vsi učitelji nekako uporabljajo te metode novejše pri svojem pouku? Tudi mogoče pri predmetni stopnji, kaj pride v poštev? Lahko. Naši učitelji so že začeli glih preko teh delavnic, vključujejo več gibanja, pripravljajo različne igre, da so otroci ves čas v gibanju. Seveda v 1. triadi je to, imamo več priložnosti za to, ker je le en učitelj cel dan z njimi in pripravljamo že aktivnosti, tako tudi medpredmetno poučevanje, sodelovanje poteka. V višjih stopnjah se pa tudi da in smo pozitivno naravnani, da bojo te spremembe še boljše. Najbrž pa te vaše cilje in želje pa projekte tudi evalvirate, ne? Najbrž je slediti učinkom, izzivom, uspešnosti teh novih vsebin ključno. Kako se tega lotevate, na koliko časa, na kakšen način? Naše cilje spremljamo skozi različne stopnje ali pa oblike evalvacije, razne analize dela, poročila, refleksije učiteljev, spremljanje napredka učencev, a ne, potem povratne informacije zaposlenih, staršev, ter tudi skozi rezultate teh razvojnih dejavnosti, a ne. Pomembno predstavlja tudi preverjanje, ko se dejansko nove prakse uporabljajo pri pouku in pregledamo, če imajo dolgoročne učinke, torej če imajo učinek, da so otroci bolj motivirani, da se otroci bolj zanimajo za določeno stvar, ne. Tudi to pogledamo. Mislim, tudi tukaj naredimo velik poudarek pri tej evalvaciji. Je pa zelo dobro in zanimivo to, da se verjetno, tako kot po vseh šolah, te naši strokovni delavci večkrat evalvirajo te cilje, oblike, metode dela kar sproti, a ne. Ko jo izvedejo, jih vidiš na hodniku, jih vidiš, ne vem, v zbornici, ko debatirajo o tem, kaj je bilo dobro, kaj ni bilo, in v bistvu prenašajo svoje izkušnje, to refleksijo, samorefleksijo in tudi refleksijo celotnega procesa na druge in jim povedo, kje bi že oni lahko kaj izboljšali. Tako da mislim, da taka evalvacija, ta sprotna, neformalna, je zelo odlična.
Najbrž je treba vse te prakse, ki jih prinesete z izkušnjami v tujini, preleviti nekako v prakse, ki bodo učinkovale, ki bodo delovale v lokalnem okolju. Tukaj najbrž pride prav opazovanje, kaj se res dogaja v razredu, ne pa slepo sledenje tistemu, kar ste slišali, izvedeli, prebrali. Ja, vse ne moramo uporabiti. Skušamo izluščiti stvari, ki vemo, da jih bojo delovale pri naših otrocih. Imamo eno dobro zbirko teh primerov dobre prakse, ki je vedno dostopna vsem učiteljem. Pa se poslužujejo teh gradiv, ali imate mogoče pri nekaterih učiteljih še zmeraj so nekateri zadržki ali pa ne dovolj velike motivacije, da bi recimo se posluževali novih metod učenja? So kar vsi učitelji preizkusili vsaj eno to dejavnost, ker smo na začetku, vsaj eno dejavnost. Večina učiteljev je navdušenih, seveda pri vseh še nismo na tej ravni, jih pa poskušamo še dodatno motivirati, jim predstaviti še nove ideje, tako da. Vemo pa, da je šolstvo sistem, ki se nenehno odziva na razmere in dogajanja v družbi, hkrati pa je lahko pri tem relativno počasen. Koliko časa po vajinih izkušnjah traja, da neka praksa, neka vrednota, da se na šoli ponotranje, da ne ostane samo na papirju, samo kljukica pri izvedbi določenega projekta, ampak da živi potem na šoli prav vsak dan, v vsakem odnosu, v vsaki učilnici. Po mojih izkušnjah gre za en dolgotrajen proces, ki lahko traja tudi več let. Ena generacija učiteljev ali pa en projekt sam po sebi še ne prenese sprememb. Tako kot sem že večkrat omenila, da neka praksa ali pa vrednota ali pa nekaj postane del kulture šole, mora biti v prvi vrsti osmišljena. Zaposleni morajo razumeti njen namen, jo sprejeti in prepoznati vrednost za svoje delo ter predvsem za tiste, zaradi katerih smo tam za učenca. Tako da res kar nekaj let, da je res ta kultura, če seveda je osmišljena. Barbara Medvešek, koliko časa ste vi potrebovali, da ste mogoče iz malo drugačnega načina poučevanja prešli, ponotranjili te sodobne načine? Kar nekaj časa. Kaj je največji izziv? Največji izziv je ravno to. Učenci nimajo nobene motivacije, niti spoštovanja, ko pridejo. Tako da res delamo ogromno na odnosih, včasih malo tudi pustiti delo, pouk, pa se res veliko pogovarjati, delati na odnosih. To vsi rabijo. Od 1. do 9. razreda se mi zdi, da se usedeš, se z njimi pogovarjaš, gradiš. Potem pa tole gibanje in se tudi sam vključiti vse dejavnosti. Da si tudi ti aktiven, da se z njimi igraš, sploh v 1. razredu, ne da si samo tam pa govoriš, kaj morajo početi. Da si na njihovem nivoju. Da si prisoten. Tudi kot ravnateljica vidim, da če si prisoten na šoli, se pozna to na učencih. Torej ne pomeni, da si prisoten v svojem pisarni, ampak da se gibaš po šoli, hodiš. Učenci veliko komunicirajo, tudi z mano, na hodnikih, neformalno. In v bistvu na ta način lahko razvijamo kulturo šole, ne samo nekje na papirju. Hvala za pogovor v podcastu Misija kakovost. Z nami sta bili ravnateljica Osnovne šole Tončke Čeč, Katarina Pajer-Povh in koordinatorica Ekošole Barbara Medvešek. Oddaja je nastala v sodelovanju s sektorjem za digitalno izobraževanje na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje. Hvala poslušalkam in poslušalcem za pozornost, vama pa seveda uspešno delo še naprej. Hvala lepa. Hvala.